Živjo, jaz sem Lucija iz Instagram profila 1000 ur zunaj. Ker se je pravkar pričelo novo šolsko leto, bova danes z Zdravkom Lidlom pokazala dve ideji. Eno za matematično igrico, drugo pa za pisanje črk. Za matematično igrico sva nabrala liste bukve in liste belega gabra. Vi pa lahko naberete katerekoli liste dreves, ki jih imate blizu. Za to aktivnost potrebujete bel flumaster ali barve in čopič. Liste zložimo v pravokotnik in se igramo igrico iskanje parov. Med igranjem se bomo naučili, kako se ločijo listi teh dveh drevesnih vrst. Robovi bukovih listov so gladki, robovi listov belega gabra pa so nazobčani. Za utrjevanje znanja črk sva na sprehodu nabrala vejice. Zdaj jih bova s pomočjo volne ali druge vrvice zvezala v črke. Otroci lahko napišejo svoje ime in črke obesite na steno ali vrata.